jaz sem Zala in sem z Bežigrada. Ne, se ne, pač mi je Vera in sem z Maribora. Jaz sem Patricia Vulva, prihajam iz Maribora in sem najbolj sočna papaja daleč naokoli. Jaz sem Karmen Daš, sem peklensko vroča, seksi lisička. Jaz rabim 5 minut. Ponavadi tam od 3 do 4 ure. 2 uri do 3 ure, da se vse skupaj uredim in zgledam tako super fantastično kot zdaj. Največ časa za me make-up, to je res večino, potem pa zadnje pol ure pa vse ostalo. Ko vem, da bom šla v drag, se že kak dan prej začne pripravljati outfit, lasuljo in vse ostalo. Traja. To kar dosti stane, če hoče zgledati po ceni. Kaj šele, da zgledaš drago? Dosti je treba investirati v začetne materiale. Če se ravnaš po standardu drag race, je zelo drag. Če pa poskušaš doma narediti stvari in se prilagoditi in najti poceni stvari, pa je lahko tudi kar poceni. Živiš dve življenji. Svoje moško, ko si out of drag, in svoje žensko, ko si in drag, ker pač rabiš sve. Second handy obožujemo, razprodajemo obožujemo. Mame, babice, tete, vse dajo, vse zamemo. Najdražja stvar je bila ta lasulja, ki je bila 20 evrov. Jaz pač, a bargain queen, jaz šparam, razumeš? To pa je magična skrivnost. Največja napitnina do zdaj, ki sem jo jaz osebno samo za sebe dobila, je bila 50 evrov. Največ, kaj smo vse skupaj dobile, je bilo 160. Tako da gre. A da polijem čaj? V Sloveniji nimamo tako velike scene in smo tudi v sestrskih odnosih. Kljub temu, da imamo mariborski in ljubljanski drag house, smo vseeno vsi skupaj sestre, tako da pri nas se to ne dogaja toliko. To je sem pač stereotip, ki obstaja. Je res, da se včasih sprčkamo, ampak to je tudi zabava, pač to je, there's the passion. So drag queen sassy, ampak ponavadi se med sobo nekaj igamo. Telenovela, honey. Telenovela. Talking je kar boleča za deveca lahko, če ne delaš pravilno. Če je outfit zelo tak pomankljiv in tesen, potem absolutno je potrebno uporabiti celotejp in gatke in vse mogoče, da spraviš vse zalej. Jaz večino časa takam, ker sem znana potem, da sem seksi in imam ponavadi oblečeno zelo seksi oblačila. Če pa sem tako kot danes, v tem čudovitem velikanskem krilu, pa nimam spodaj nič. Padding pa odvisno od outfita, bi jaz rekla. Jaz osebno ga še nimam, delam na njem. Sem pa edina iz House of Vulva, ki zaenkrat še uporablja padding. Včasih je fajn imeti ogromne obline, včasih pa estetska silhueta. Ta rit je. Moraš najti to peno in potem to oblikovati v obliko Afrike, svoje riti, da imaš boke in rit hkrati. In potem to skrit pod 6 ali pa več parov pajkic, tako da to traja in nisem še tam, no. Ampak se splače. Drag je umetnost za vsakega. Drag je izražanje sebe skozi masko nekoga drugega. Kot pravi RuPaul, you're all born naked and the rest is drag. Meni je pač drag odprlo življenje in sem dosti bolj sproščena v svoji moški in ženski energiji. Ni važno, kakšnega spola si ob rojstvu, ni važno, kakšnega spola si potem. Drag je za kogarkoli. Zato idite ven in bodite fabulous. Come on, černe zabe. Oh, yeah. Thank you. That was my name in prison.